čas jedrc. S tem receptom boste navdušili tudi tiste, ki jih nimajo najraje. Potrebujemo manjšo čebulo, dobro olivno olje, pol kozarca črnega vina, nepogrešljivo rumeno zlato koromačenih cvetov in sol. Čebulo narežemo na lunice, po želji tudi na manjše kose. Takole. V ponev damo precej olivnega olja, kdor želi tudi navadnega. In dodamo čebulo. Pražimo na nizkem ognju, medtem zrežemo jedrca. Čebulo prav malo posolimo, le toliko, da bo prej izpustila svojo vodo. Če želimo, da jedrca ne bodo imela tistega močnega okusa, moramo narezati na zelo tanke kose. Takole. Vam primanjkuje železa? Naredite si jedrca. Vam niso všeč? Poizkusite po tem receptu. Ko je čebula posteklenela, ji dodamo jedrca. Dobro premešamo in pustimo, da se praži naprej. Po eni minuti dodam sol. Vem, da je to v nasprotju z vsemi knjigami, ker jedrca se s soljo otrdijo, ampak ker so moja tako natanko narezana in sol samo trija. Obenem dodam še cvetke koromača. Ta začimba se izjemno poda k jedrcam. Resnično, to morate enkrat poizkusiti. Odkar mi je moja soseda, ki je doživela 94 let, povedala ta recept, jih drugače sploh ne delam več. Še malo za dušo. Takole. Že diši. S tem oduzamemo vso moč jetrcem in njihov okus postane izjemno dober. Takole, pecremo samo še malo in na to dodamo rdeče vino. Kako do tega rumenega zlata si lahko ogledate v mojem kanalčku Laurum. Dodam še malo dobrega črnega vina. In ko vino izhlapi, so jedrca narejena. Narejena. Jedrca s cvetovi koromača in čebula. Tako so dobra, da so prav sladka.